moramo vedeti, tako tipično slovensko je ta pesem, prav res, ne, še z Hrvatov se norca oddela, ne. Tako da prav, Kdor enega jetnika iz ječe spusti, ga hvala velika povsod obleti. Vsak človek ima jetnika doma, prdec mu ime, ah, naj li vam gre. Napnimo fagot, prdimo povsod, Tiberiju na čast, ki je dal to oblast. Naš starš dobra dela še niso poznali, sapo, ki je bila zrela, so črevih držal. Tiberius je bil ta prvi, ki je učil, da žihar cel svet zna glasno prdet. Arcat se pofrisa na vsak mu povej, da prdec je s kisačo bunkaj ne gre. Prav notrni zajn, prostor je ter san, sram naj te ne bo, pa knjiga glasno. Napnimo fagot, prdimo povsod, Tiberiju na čast, ki je dal to oblast. Ženske in mal se sramujajo včas, spušajo po malem, potiham, počas. Ga hoče utajit, pa ne morajo to strit, če nos zanj ne zve, pa uho kmal pove. Pardon, kontra, če uho zanj ne zve, pa nos kmal pove. Te večji slepari ga tudi taje, kadar na loparih in avsku stoje, ker orgla žvrgla, tudi on zadrgra, potem se še hval, sem godu pedal. En mož, kadar prdne mu prostor stori, stran guze odozigne, ga vrsk ven spodi, dobro se mu zdi, če prav ga rodi, ponuja tobak, da šnofa ga vsak. Tudi pravijo Hrvati, to nikdar ne greh, za sabo pregnati, pogazi moj meh. Se uleže na tla, drug po njemu tepta, kadar se sprli, si brke frli. Prden je ozdravi dost jezer ljudi, vam čreva popravi, no žlahno kadi, kdor zna prav zavlečt, tri takte ali več. Tist je junak, jen ta prav korenjak. Napnimo fagot, prdimo povsod, Tiberiju na čast, ki je dal to oblast.